Na kmetiji Kuralt so pred dnevi postali ponosni lastniki novega traktorja John Deere serije 6M. To je bil sploh prvi traktor te serije pripeljan v Slovenijo. Po tehtnem premisleku so se na kmetiji odločili za nakup modela 6120M. To je traktor z 120 konjskimi močmi. Z IPM sistemom pa zmore motor iztisniti iz sebe celo 140 konjskih moči. Serija 6M je primerna tako za delo na polju, travnikih, kot tudi za transport in delo na dvorišču, posebej še s sprednjim nakladalnikom. Blaž pravi, da so izbrali menjalnik Auto Quad plus za 24 prestavami za vožnjo naprej in 24 prestavami za vožnjo nazaj. Ker bodo tovor prevažali tudi po cesti, so izbrali različico EcoShift za nižjo porabo goriva, saj najvišjo hitrost pri 43 km/h doseže že pri nižjih vrtljajih motorja. Hidravlično dvigalo je elektrohidravlične izvedbe in ima veliko dvižno silo, tako da pri delu ne bodo imeli večjih težav pri dvigovanju bremen. To je predvsem hlevski gnoj in zabojniki s krompirjem. Pri tem je pomembno zmogljivo hidravlično dvigalo, katero ima možnost uravnavanja sunkovitega dviga bremena. In če k temu prištejemo še novo, udobno kabino z upravljalskim centrom na desni strani voznikovega sedeža, je kmetija Kuralt naredila zares dober nakup. Seveda ob predpostavki, da bo traktor redno servisiran, gospodarju ne bo potrebno skrbeti za novo investicijo v naslednjih 15 letih. Traktor je namreč dovolj zmogljiv za vsa dela na kmetiji.